Dobar večer, dragi gledalci, in lepo pozdravljeni v večerniku. Najprej domov. Konec leta je čas, ko serijsko razglašajo najboljše v različnih družbenih disciplinah. Vemo, kdo je športnik leta, kdo je osebnost leta, kdo krvodajalec leta, ne poznamo pa tistih dobitnikov, ki so jih mediji kruto ignorirali. Zato vam v zares edini neodvisni informativni vdaji sporočamo nekaj pomembnih dobitnikov letnih nagrad. Prvič. Mariborski klošari so za negativca leta proglasili Janeza Janša. V obrazložitvi so zapisali, da jim je svojo nepremišljeno izjavo o štrucah v smetnjakih uničil bioritem, po njem so imenovali tudi kontejner. Gibanje za ekstremne spolne prakse je letošnjo srebrno SM lisico podelilo Katarini Kresal. V sporočilu so zapisali, da bi lahko večkrat oblekla kaj usnjenega. Združenje kmečke žena je za Slovenca leta razglasilo Andreja Vizjaka. V združenju nagrado utemeljujejo s tem, da je majhen, trmast, čokat in rdeč v obraz. Pacienti na zaprtih oddelkih so s tajnim glasovanjem za podvig leta ocenili odkritje življenja na Veneri, za osebnost leta pa določili Lada Bizovičarja. Obrazložitev žal ni bila berljiva. Zveza frizerjev in make-up artistov je za obraz leta razglasila Saša Pečeta. Dobil je 3 tone gela za lase in senčilo za trepalnice s strojnim volumnom. Borut Pahor letos žal ni dobil nobene nagrade in njegov fen ima krizo identitete. Dobra novica za začetek. Vse se bo pocenilo in življenje bo postalo lagodnejše in dostopnejše. Čaka vas luksus, velike količine prihranjenega denarja, pokojnine in plače se bodo dvignile za 24%, vrtci bodo zaston in prav tako tudi domovi za ostarele. Vse bo kot v sanjah. No, potem se boste pa zbudili. Bojan Banič. Bliža se nam nov val novih podražitev. Nahajamo se na ministrstvu za inflacijo in draženje cen, kjer se največji slovenski strokovnjaki ubadajo z problemom inflacije, tako na področju gospodarstva kot mikro- in makroekonomije. Pa si pobliže poglejmo njihove metode dela. Koncentracija, koncentracija, kolega. Po desni pa črte pazite. Lepa dvojka. Dvojka, zmeraj. No, pa težka je. Gospod minister, dovolite vprašanje. Zakaj... Opa! Odlično. Zelo dobro. Obrat. Odlično. Dobro. To. Očitno gre za vredno določevanje s pomočjo praštevil in pa lihih ter sodih števil. Kako pa delujejo posamezne metode, pa še ne vemo. No, se pa godi. Gospod minister, oprostite, nam lahko poveste, po kakšni metodi določate podražitve? Ni metoda. Kolegi, bi končali počas pauzo in se mogoče lotil dela. Dobro. Se pravi podražitve, dragi moji, jaz predlagam, da mal pohitimo, pa lepo, kar lepo vse skup za 3% dvignemo gor. 3 pa roka. Kaj pa decimalke, ne? 3 pa gor, ja. Rokca, kar rokca, ja. A ja, kaj pa plače, ćemo plače dvigant za 1%, pa jih mal pocrklamo. Se pravi, z prizorišča dvigovanja cen in nižanja plač za večernik Bojan Banič. Zdaj pa nagradno vprašanje za 1000 evrov. Kdo bo zunani minister v naslednji vladi? A. Dimitri, B. Rupel, C. Dimitri Rupel in D. Mrzli čufti. Vesela novica. Slovenija je dobila prvi vesoljski center z najnovejšo in najmodernejšo lansirno rampo. Z prizorišča se nam javlja Andrej Abranek. Andrej, izvoli. Pozdravljeni gledalci, pozdravljeni v studiju. Naša ekipa se ekskluzivno... Kot vidite, na raketnem vzletišču potekajo še... Če bi dovolili, imamo samo še javljanje. Uživo smo, tako da. Hvala lepa. Torej, kot sem že dejal... Alo! Kaj je s tabo, robe, ne viš, da imam, torej... Torej, dragi gledalci, dragi gledalke, še... Boš mir, je. To, tak, javljamo. Časa. Tudi.
15, dokaj ne. Tako. Meli. In... Ene pa... Studio. Hvala lepa, Andrej. Upam, da bo kužek shodil in da bo serviserjem uspelo. V Sloveniji obstaja nov servis za pomoč na domu. Podjetje Mi dosežemo se ukvarja z več dejavnostmi in ima zelo pestro ponudbo svojih storitev. Kar je za vas problem, je za njih mala malica. Prijazni uslužbenci vam pomagajo do nedosegljivih knjig, pobrišejo prah na omarah in vašemu hišnemu ljubljenčku pomagajo s krošnje drevesa. Mi dosežemo je prava rešitev za vas. Tako, to je bilo v večerniku vse, glejte nas prihodnjo nedeljo in ni čez vrata, ampak skozi vrata. Lahko noč.